Lepo pozdravljeni v novi epizodi slovenskega fitness talk showa, kjer delimo nasvete o treningih, prehrani, osebni rasti, na splošno ozaveščamo pomeno rekreacije ter vse, kar sodi zraven, da smo fit ali pa vsaj dobre volje. Danes pa joj prejoj ena tematika. Pogovarjali se bomo o fitness industriji in epidemiji virusa ter o tem, kako našo usodo in zdravje kroji politika. Ampak nad skrbet, politike bo sam za vzorc glih to, kakor se moramo nujno malo dotaken zraven, ne, ker pomembno igra vlogo pri celi zadevi. Bi pa mogoče sam za začetek prebral par naslovnic člankov in raziskav, ki se dotikajo te naše današnje tematike. In sicer, fitnessi so poslednje oaze zdravega življenja. Jasno. Fizična aktivnost bi morala biti osnovna oblika krepitve zdravja med epidemijo in po njej. Tudi jasno, tudi dober naslov, ne. 60% ameriških otrok ima slab srčno-žilni sistem oziroma slab cardio fitness oziroma po domač povedan slabo kondicijo. Tudi naši imunologi, nekateri, svarijo pred nerazumnimi dejanji. Preveč razkuževanja, nošenje mask, virusi so vedno med nami in telo samo ustvari potrebna protitelesa za njihov boj. V Angliji, na primer, fitnessi pomagajo NHS, se pravi, gre za nacionalni zdravstveni sistem. Pri okrevanju po kardiorespiratornih boleznih, pljučnicah, ki jih povzroča gripa in druge podobne bolezni, tako kot je tudi tale COVID. Norveška študija o tem, da fitness ne predstavlja nobenega tveganja za okužbe s COVIDom. In mnogo drugih študij na splošno o zdrav način življenja, ki vključuje redne treninge, tudi urejeno prehrano, spanje in nekajenje, pomembno vpliva na zmanjšanje smrtnosti zaradi pridruženih bolezni, ki so vplivali v bistvu na smrtnost pri COVID-u, se pravi gre za pridružene bolezni ali pa osnovne bolezni, kot so klasična hipertenzija oziroma visok pritisk, sladkorna bolezen, zelo pogosta, zelo razširjena, mislim, da celo number one bolezen sodobnega časa, hiperlipidemija oziroma holesterol povišan in druge koronarne bolezni. Spet kakšen drug članek, podobna vsebina, redna rekreacija, zmanjša komplikacije, zaplete pri COVID-u. Skratka, nekaj, kar je vsakomor normalno in logično, da rekreacija izboljšuje zdravje in krepi imunski sistem. In če povzamem vso tole, kar sem povedal, v resnici nihče ni umrl le od COVID-a, ampak zaradi osnovnih bolezni, ki so jih imeli kot posledice slabega načina življenja, ki povzroča vse te sodobne bolezni, vedno več dokazov prihaja na dan, da je temu res tako. Da virus zagotovo sam po sebi ni nič bolj smrtonosen kot vsakoletna gripa, oziroma ta po uradni statistiki celo bolj, ter da ga maska iz dveh prtičkov in elastik ne more preprečiti, oziroma verjetno je vseeno, ali ga, ali ne, ker bi se morali okužiti in prekužiti, tako kot smo se že marsičesa nalezli v svojem življenju. O teh pikantnih zadevah se bova danes pogovarjala z mojo današnjo gostjo, Polono Gosar. Polona, živel. Zdravo. Sam to lepo spravim, da me ne bo motlo. Predne se zakopljava Polona v tole tematiko, bi želel, da te naši gledalci in poslušalci na podcastu spoznajo. Povej malo okoli sebe, iz kje si, kaj počneš? Ja, jaz sem, kaj bi vi rekel, žabari. Žabari. Žabarije, ne, sem v bistvu iz Ljubljane. Drugač pa sem celo življenje v športu, bila sem aktivna kar nekaj let v atletiki, rekla, da s fitnessom sem se dosti zgodaj srečala, mogoče zato, ker ni bilo, ko sem končala pač tem z atletiko kot nek pač del mojega življenja, sem iskala neko aktivnost, da jo lahko pač izvajaš sam in mogoče bil fitness te danje bivši panter, en pač dostopnejših stvari v Šentvidu, tako da sem tam začela najprej trenirati, kot punčka, 17 let stara z mojim bratom in njegovo ekipo, potem sem pa nekako se odločila tudi za študij na fakulteti za šport in bom rekla, da me je fitness kar potegnil not in šla čez vse procese od vaditelja, otroških vad, preceptorja in potem seveda naprej do menadžerja pa do lastnika. Fitnessa? Ja. Kater fitness je to? Fit City v centru Ljubljane.
V centru Ljubljane. Ja, v centru Ljubljane. To ste se predstavili, ne? Jaz sem časih se spomnil, ste bili... V bistvu smo bili na Viču, pa smo potem zamenjali lokacijo, tako da smo zdaj edini center, fitness center v centru, kar je v bistvu... Noro. Ma ja, je kar. V bivši modni hiši smo. To je ena znana, stara, eminentna trgovina je bila tako kar nama. So prve stopnice tam tekoče bile v bivši Jugoslaviji, tako da malo nostalgije še vedno za tiste, ki smo se tja vozili. Hodili smo se v bistvu voziti po stopnicah. Prva stvar, ki je bila taka moderna. Tako da smo iz neke trgovine naredili zdaj en kar velik, 1300 kvadratov velik fitness center. Ti imaš tudi take izkušnje takole, kot mlajši, kot otrok, recimo takole nekaj doživiš, nekaj take stvari in zdaj v bistvu imaš ti zdaj tam noter fitness. Ne? Ja, ja. Jaz sem pa glih tako šel čez ene take stvari, tako smo žurali v nekih diskačih, ki je zdaj moj fitness. Ja, ja. Tako... Mislim, zanimiv, ne? Kako tako, veliko je prostora praznega, tudi ta prostor, ki smo ga mi vzeli v najem, je bil dobrih 8 let zaprt. Uh-huh. In meni, ko prideš noter, se je takoj neka vizija pojavila, kako bo vse naredil. Tako da meni je najpomljivo, da noben ne pršu do ideje, ne? Uh-huh. Da niso nobenega fitnesa še odprli. Tako da, gledaj, v redu, ne? Zakaj pa ne? Lej, pa pač narediš, pa pokažeš, kaj se da. Ja, seveda. Sej, važna je vizija, pa da greš naprej, ne? Sej, brez neke slike v glavi, tako ne moreš speljati nekega projekta. Super, super. Polona, moje prvo vprašanje, da greva v tole tematiko danes. Kakšno je tvoje mnenje okoli tega, da naše življenja in predvsem usodo podjetij krojijo osebe, oziroma konkretno, da nam preprečujejo rekreacijo, obisk fitnessov, prepoved, obratovanje dejavnosti osebe, ki v resnici niso nikoli hodile ali pa prestopile praga fitnesa? Jo, jaz mislim, da je to za vsakega lastnika najbolj boleča stvar. Da preneseš marsikaj, ker je tvoja napaka, ker je tvoja odločitev. Težko je pa prenesti odločitve nekoga drugega, ki vplivajo na te. In to, da o meni odloča oziroma pa v življenju moje ekipe, ne, ki živi od tega biznisa, nekdo, ki te storitve ne uporablja ali pa je tudi noče spoznati, dela pa mogoče neki copy-paste po tujini, se mi zdi malo, bom rekla, smo kar padali na trda tla, vsi lastniki. Jaz sem bila prepričana, da nas malo bolj resno jemljajo, pa da so mogoče malo bolj hvaležni za to, kar delamo v življenju. Ker le odpiraš fitness za to, da boš pomagal ljudem, da bojo bolj zadovoljni nasmejani, ne, ja. Ko mi kdo reče. Gre za dobro stvar, ne? Pa... Ja, ja. Mislim, glej, denar, ki si ga vložil v fitness, bi lahko tudi 2 apartmaja kupil, pa jih oddajal, pa bi ti mogoče bili lažji, ne? Uh-huh. Tako pa pač stremiš k temu, da boš spreminjal življenja ljudi in greš s to vestjo in s to vizijo odpirati, pa investirati, pa svoje življenje, svoje premoženje dajati. Vse. In ko nekdo, ki je mogoče trenutno na nekem položaju odločil tem, ali boš ti delil ali ne, zna biti kar boleče. Ja, se strinjam. Jaz sem recimo bil, mislim, počutil sem se sam, ne, tudi zelo neprijetno ob tej celi zadevi, oziroma sej zadeva še v resnici kar traja, ne, ampak vse en smo lahko začeli delati vsaj, ampak ne, kde bi, jaz sem takrat dal tako primerjavo sam pri sebi, pa s tistim, ki sem se takole okoli pogovarjal, sem rekel, kde bi jaz odločil o tem, kako naj gozdar poseka smreko. Ker nisem enega dneva svojega lajfa bil v gozdu pa delal te stvari, ne? Sploh ne vem, nimam pojma, kako, s čim, kaj, zakaj, kako, kaj se tam dogaja. In jaz bi rekel nekomu tam, evo, ti pa ne smeš delati, ker sem jaz to tako rekel. Ja, ampak mislim, dejansko prav... se to dogaja. Ja. Dejansko pač odločajo ljudje, ne vem, na podlagi česa. Uh-huh. Jaz sem bi bila zelo vesela, če bi se gospoda sprehodila čez moj fitness, glede na to, da je Kotnikova ministrstvo za gospodarstvo 200 metrov stran, da pogledajo, kaj pomeni fitness, da to niso neke telovadnice v garažah, kjer pač se meče v teži in kričijo fantje, ampak da dejansko skrbimo in za preventivo in zato, da so ljudje fit in tudi po zakurativo po določenih pač bolezenskih stanjih ali pa po škodbah in da moramo to v 21. stoletju še vedno dokazvati. Je bilo kar boleče, bom rekla, zame, pa najbrž za celo fitness industrijo, ne samo v Sloveniji, ampak nasplošno po svetu, glede na to, kaj se dogaja. Vsi, ki delamo v fitness industriji in širše, ne, ki se ukvarjamo s kakršnokoli obliko rekreacije ali pa športno disciplino, nam je povsem jasno, da zdravje se kvečemu krepi. Kako bi ti razložila nekomu,
kaj je šport, rekreacija, kako fitness vpliva na zdravje? Pogovarjali s drugimi lastniki fitness centrov, mi smo vsi pač v približnem istem okolju in ti misliš, da ljudje razumejo, kaj pomeni fitness. Uh-huh. Dejansko, ko si mal prebral foruma, jaz sem rajš nehala brati o tem, kaj so razlagali, da ne gremo v gost drevesa premetavati, pa ne vem, jaz sem še eno tako izjavo dala, da pač očitno državi ni mar za zdravje. Glej, to je pač uh-huh. iz mojega stališča, si resno to mislim. Uh-huh. In so te pol napadajo, kaj to ni. Ne, ni. Očitno pač fitness je trenutno ena najbolj množičnih oblik rekreacije. Dejstvo. Za nekoga je edina, za nekoga je pa dopolnilna. Ni, ne gre samo za premetavanje pač bučk, pa kričanje, pa gledanje v ogledalo, ampak tja ljudje hodijo na jogo, na pilates, s fizioterapijo se ukvarjamo, preventiva, kurativa, hujšanje. Mislim, biti fit zame pomeni to, da lahko upravljaš normalne življenjske funkcije. Točno da stečeš za otrokom, kaj 5 let star, da se v avto obrneš, pa te ne zagrab, tlele v križu, ko vrečko dvigneš iz sedeža. Skratka, da poskrbimo za to, da bojo ljudje lahko v svojem življenju pa v tem hitrem tempu življenja lažje funkcionirali. Uh-huh. Zdaj, eni pač uporabljajo fitness, eni uporabljajo tek, eni hojo. Se mi pa zdi, da vsi tisti, ki se za rekreacijo ukvarjajo, ne glede na to, je to v zuni, uporabljajo tudi fitness kot neko dopolnilno pač rekreacijo, ali čez zimo, ali kakorkoli. Uh-huh. Vsi vemo, da je treba... Saj neko obdobje. Ne? Ja. Uh-huh. Pač imaš te motorične sposobnosti, ki jih je treba trenirati in jaz bom vedno, tudi kot trener, zagovarjam, da je treba saj moč, gibljivost pa vzdržljivost, kadarkoli v katerem življenjskem obdobju trenirati in se da natrenirati. Nikoli ni prepozen. Nikoli ne. In zdaj, če nekdo tega še ni probil, se mi zdi saj toliko zrelo, da tega ne obsoja, tako kot nas obsojajo, ker jaz razumem, da marsikdo te storitve ne uporablja, ampak tudi jaz ne uporabljam kozmetičnih storitev, to, kaj jih marsikdo drug, niti ne hodam v lokale, niti ne v shopping centre, pa tega ne bom obsojala. Uh-huh. Bom pač zagovarjala v to, kar jaz verjamem in to je rekreacija. In jaz mislim, da doprimoramo k temu, da so ljudje zadovoljni, nasmejani, zdravi, sveš, posledično bi mogli biti manj bolniških, bi mogli biti manj odsotnosti, ampak to je tak sistem, da bomo, če ga bomo uspeli spremeniti, oziroma to. Če je tistim, ki odločajo... To mar, interesu. Mar. Ja. Si zelo dobro ne, rekla, fitness je vse druga, kukor sam prostor fitness, ne, se pravi pilates, joga, razne oblike rekreacij, ker sem, ja, mislim, da sem zdaj zasledil, ne, kaj je bilo v času karantene, da so nas, da nas uvrščajo pod vadbeni prostor namenjen za bodybuilderje, ne, tista šifra, neka stara iz leta... Ja, to je pač klasifikacija nekih dejavnosti. Ne. Ampak tako se tako v praksi ne, dojemajo fitnessi, ne, še zmeri, ne, kot vadbeni prostor samo za bodybuilderje. Ne. V resnici je pa treba jasno povedati, da gre, ne, kot mnogokrat do zdaj smo že večkrat povedali, ampak vsaj se mi zdi, da vedno znova in znova je vredno to poudariti in povedati, da tudi joga pa še zraven, tudi pilates, tudi mislim, vse skupinske vadbe, ti imaš tudi spinning, recimo vse te stvari, indoor cycling. Glej, nordijska hoja, karkoli pač ljudje pridejo, zato ker če bi bil fitness sam to, kar je najbrž, ne ti, ne jaz ne bi več imela pač biznisa, čistko. Uh-huh, uh-huh. Ampak gre za neko doživetje, ki ga ljudje pač, ljudje rabijo tudi družati se, rabijo neka mit, rabijo neko disciplino in če pač to fitness kot prostor omogoča, zakaj tak bav jaz pravim. Cel package gre, ne, ker časih smo hodili ven v gostilne, ne, uh-huh. da zdaj pa v bistvu se družimo dost bolj tudi v fitnessih, v takih rekreacijskih centrih tudi, ali pa, ne vem, na splošno se dosti ljudi rekreira, ne, in se družijo, ne, to je v bistvu, ne, imaš neke skupine in ena izmed skupin so tudi fitneseri, ki se tam zelo radi družijo, ne. Mislim, ali pa punce, ki hodijo na aerobiko, zakaj se ne bi dvakrat na ten dobile, pa pač prijetno s koristnim jaz pravim, naredijo nekaj zase, si vzamejo čas zase in imajo nekaj, bom rekla, lažje, pa bolj, manj stresno življenje, ker če bi bilo samo za telo, bi bilo najbrž drugače, je pa malo več kot samo stvar telesa pa izgleda. Pa... Vse to. Več stvari je v zadju, kakor pa sam. Ja, in boli, ko se nekdo, ki te storitve ne uporablja, odloča o tem, ali boš ti delal, ali ne boš, ali boš preživel, ali ne boš preživel, s tem, da niti sami niso najboljši zgled, ko jih pač vizualno pogledaš. Tako da to moram povedati. Ja, mi je prav žal, da ta glaven pri NIJZ-ju
pa še v rizično skupino, zato ker on ima slab življenjski slog in da on odloča pa diktira, kaj pa je prav, brez da mogoče se sam vase pogleda ali pa vpraša, je kar... Ja, ja, ne. Ja. Tudi sem kar kruta, ker se tega ne. Tiče in se mi zdi, da... Sem prav enazga mnenja. Lej, pa se na splošno tudi, ko se pogovarjam z drugimi, lokalno ali na socialnih omrežjih, karkol komentiramo, karkol se debatiramo, pogovarjamo, se vsem jasno. Ja. Ne? Nekdo okoli tebe odloča, ki sam ne športa nič. Meni tudi ta diskriminacija, starejši, imate takrat možnosti v trgovisti, rizična skupina. Halo, moja mama je 78 let stara, pa je ena najbolj zdravih ljudi, ki jo jaz poznam. Pa ne, da uporablja fitness, ampak zdravo živi, pa rekreira, skrbi, ne zatežo. Zadnjih 30-40 let ni bila pri zdravniku in njej je nekdo določil, kdaj bo ona lahko šla v trgovino in kdaj ne, zato, ker on mogoče sod poseb. Ja. In mi je žalosti, da se ljudje ne uprejo takim stvarim. Ja, ja. Kaj, zato, ker si toliko star. Točno se pravi, ti, ker si pač 25 kil ja. Pretežek, si pač rizičen, kaj zdaj ti? Mislim, boš kaj naredil, ne boš naredil. Mm. In še ta ironija, da dva meseca pa pol, ko smo bili zaprti, so nas bombardirali z rekreacijo. Online, pa vse televizije, od, pa ne vem, operateri. Telekom je ima svoj neoprogram, fit za ston, Hofer, 1, 2, 3 gremo, ali ne vem kaj. Ja. RTV Slovenije, ko so nas odprli, kje zdaj to? Kje je zdaj promocija spet rekreacija? Kje je promocija? Več, zdaj pa ne rabimo se ti več Ti se bilo samo za biznis, ne? Za tist sajt? Ja, ja, zakaj? Zato so oni stranke dobili, da so oni nove naročnike dobili. Mislim, halusim, mislim, ho. Je jasno, ne? Ja, ne, kam, ja kam... itak kam postati so moli. Ne se zdaj dela, da ste dobri, zato ker ste pač nekaj ponudili za ston, ali pa kao, zdaj pa si treba rekreirati, pa zjutraj, pa popovdne, pa zvečer. Vsi so nekaj promovirali, takoj, ko so nas odprli, so šli nazaj v isti sistem. Se pravi, reklame, ki jih gledaš na televiziji, so povezane z pikniki, z potovanji, z kremami, z tabletkami, z sončnimi kremami in jaz kar dosti spremljam pač televizijo tako, kar se marketinga tiče in zadnjih par let imajo približan isti sistem promoviranja. Ne? Sezonski. Ja, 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 sezonski, sezonski. Ja, kdaj pride, pride lekadol, kdaj tako, pridejo sončne ja, kreme, kdaj skuševalne kreme. Septembra se bo že uno začel, ne? Lekadol plus C in vse te zadeve. In, tako bom rekla, to programiranje človeških možganov je kar močno. Mogoče je fitness industrija tukaj, bom rekla, premila. Premili smo, predobri smo, jaz rečem, direktni bi mogli biti. Ne? To, da pride mama v fitness center, pa ima otroka, ki ima 30 kil preveč, pa da ona razmišlja, ali ga bo upisala, ali ne. Mislim, glej. Sploh ne razmišljaj, sam... Ja, ampak trenutno to je. Ne? Danes je šel članek, mislim, da na Siolu ven, kako je debelo stena ta glavnih pač... težav za bolezen COVID-19, ne sam za to bolezen in vsi, če malo pogledaš številke, veš, mislim, da je napisan celo, ali okoli 48% Slovencev je predebelih. Škaj to? To je skoraj polovica nacije, ki je ogrožena tako drugače. Ne sam s COVID-19, še s čem drugim. Ne? In kaj bo pa zdaj država tukaj naredila? Kaj? A je mara in ni mara? Po drugi strani pa skozi poslušamo, kako je Zavod za zdravstveno zavarovanje obremenjen, kakšna minus bo, kakšna luknja bo, lalalala. Pa vse so rešitve. Kaj zdaj? Hočete rešitev ali hočete bolan narod? Ni nekaj, takrat, ko vam paše, je ok, ko vam pa ne paše, pa ni ok. Stikalo, zdaj le takole, ja, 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 ne gre zdaj, odloč se, kakšno strategijo boš palala država ali boš hotela imeti zadovoljne. Pa zdrave ljudi ali hočeš imeti bolane, pa pač take, da lahko manipuliraš z njimi, ker najbrž ni na ključje, da so skandinavske države pustile fitnesse odprte, a ne? Ni. Tako da malo je treba tudi pogledati čez pač meje svoje države, pa posnemati tiste, ki drugače delajo, pa upati, ne? Sej lahko pokličeš v Srbijo, pa prašaš, zakaj so oni za veliko noč odprli fitnesse, nas pa držali najbrž, če bi se dal do konca septembra, če se ne bi začel kregati, pa razburjati. Razburjati, ja, vse to. Najpogostejša razlaga oziroma zgovor je bil v tem času, ne, da zakaj držati fitnesse še zmeri zaprte, zato ker se v zaprtem prostoru to pol precej diha, pa količina tega izdihanega zraha, pospešeno dihanje. Ne. Jaj, to je ta glavni zgovor. Ne. Po drugi strani imaš pa recimo en starejši par brez kondicije,
po štengah, po stopnicah gre v trgovino, se zadiha in pol je, ne vem, rabi 30 minut, 1 uro, 2 ure, da pride k se, pa pospešeno diha tam po celi trgovini. Mislim, ne, se, zakaj ta dvoličnost, ne, zakaj ne, metanje vse v isti koš, ker vse smo že v bistvu ugotovila, ne, zato ker nekomu nekaj ne paše, ne, oziroma ja. Ne dojemajo fitnessa, mislim, napačno dojemajo fitness, ne, nasplošno, to itak se nimamo okoli tega kaj pogovarjati, ne. Te ukrepi enostavno so dvolični, se ti zdi? Pa sej so za vse branže, za vse. Ja. Mislim, gledaj, jaz pač imam veliko stika tudi s hotelirstvom. V čem je logika, da odpreš hotel s 30 sobami, ti ga 600 pa pustiš zaprtega? Ja. Kjer večja možnost, mislim, ima zdrave kmečke logike pa vse, da če večji prostor je manjša možnost okužbe. S tem, da nam so naročili, se veš, vse morate razkužovati, brisati, ne vem, kaj se... v resnici skozi počnemo. Ja, smo pač zamenjali čistile za razkužile. To smo naredili, kultura v fitness centrih v Sloveniji je zelo dobra, ker se ljudi tiče. Navajeni so svoje brisačke nositi, navajeni so brisati za sabo. Medtem, ko je v času tega, ko smo bili zaprti, so bile trgovine odprte in jaz imam zraven fitnessa eno drogerijo, ki je približno ista kvadratura, kot je moja. Bila je odprta ves čas, ne, ja. Našega lockdowna, tja si noter prišel eno razkužilo na vhodu, parjev si lahko, se veš, 10-15 proizvodov v eni uri, kaj, si dal nazaj in si šel, ne, a je kdo razkužil? Mislim, a je kdo komu kaj rekel? Nič, ne? Zakaj zdaj taka razlika? Se pri men pa pridejo pa pobrišajo, se usede na brisačko. Zato, ker odvisno, ne, kukor komu kaj paše. Enkrat se ta zadeva prime na prste, enkrat se ne. Enkrat je v izdihanem zraku, enkrat ni. Ali odvisno, kdo lobira pri vladi oziroma pri ministrstvu za gospodarstvo. Ne? Mi smo pač ugotovili, da fitness industrija pač ni glih najbolj sposobna lobirati za svojo branžo, tako da se moramo pač malenkost drugače organizirati, pa povedati, da če plačujemo davke, da imamo potem tudi kakšen glas. Ne? Tako, ka, mogoče kultura, glasba, vse to, kar se zdaj še vedno bori, da lahko normalno delajo. Ampak se mi zdi, da enostavno fitness industrijo, pa sej, mogoče še, čaki, kaj še bilo tam zraven, kam smo pasali med diskoteke. Diskoteke pa nočne klube, ne? To? Enostavno so nas malo prebili na križ, ne? Tle, mislim, ta zadnji bicikl v državi smo, ne? Vse smo se tudi ta zadnji začeli kregati. Če nimaš nobenega, da bi te zagovarjal, koga pa smo imeli? Noben ne hotel fitness. Ne, pa tudi tako, vsi naši člani so, tudi v parlamentu sedijo, sam se izpostavljati pač nočejo, ne? Noče se, mi kot lastniki fitness centrov, trenerji, se je to kar neka količina ljudi, ne? Ampak smo zelo potrpežljivi, se mi zdi včasih preveč potrpežljivi, če želimo neke spremembe doseči. Tako da se bomo mogli na nek drug način organizirati pa imeti svoj glas. Definitivno na, se strinjam. Zdaj smo pač ugotovili, da pašemo pod gospodarstvo, zdaj se moramo pač gospodarsko boriti naprej, če nočemo, ker najbrž tale, jaz pravim, poskakajoči virus bo ostal še nekaj časa med nami in zna groziti še na jesen naši pač branži. Tako da se moramo do takrat mogoče malo bolj postaviti za to, kaj delamo, pa razložiti, da bi bilo fino, da ljudje zdaj začnejo zgubljati težo, ne? Da zgubijo do novembra ali do oktobra, ko bo tale virus spet skakal iz mašine na mašino. Naprej, ja. Ja, se veš, se že pripravljamo, da bo skakal, da ima še čas 10 kil zgubiti, pa ne ogrožati svojega življenja. Pa do takrat lahko tudi pol v bistvu dobiš na kondiciji, pa pol malo manj dihaš, ne? Mislim, a veš kaj, tudi to, da po kjeri logiki oni računajo, da so vse vadbe anaerobne ali kaj? Ne vem. Čaki, kolo, kar a priori, pa orbitrek, pa ne vem, nekaj je to, kar paše pod kardio, mislim, kot te dejavnike tveganja. Jo, je, celo življenje se že borim, da je individualna obremenitev, individualna intenzivnost Točno in da to. Ljudi treniramo, ne ubijamo, ker je velika razlika med treningom pa ubijanjem in da je želja, da ljudje pridejo iz treninga zadovoljni, nasmejani in več energije, tako da ne vem, kjer gospod se je spomnil, da, mislim, jaz sem prebrala, kjer gospod, ne, ampak ga še enkrat povabam, da ne pride pred jesenjo poskrbeti za svoje zdravje. Točno to. Oziroma, če še mogoče z enim primerom karikiram, dejansko nekdo, ki nese smeti ven, po stopnicah je dosti bolj lahko zadihan, kot kar pa nekdo takole v fitnessu. Ne? Ja, mislim, to metanje v isti koš, vse kar povprek, pa ta naprava, tle se ful diha, tle se ne diha, to je, mislim, kar nekaj, ne, res. Pa, ironija, da lahko v fitness prideš sam in si izoliran in ne rabiš se pogovarjati. Mislim, najmanj, se mi zdi, najmanj ogroženi prostori so fitness centri,
ker je itak bila poletna sezona tudi, itak nimamo ne vem kakšne gužve, 1300 kvadratov velik fitness, imam viš kakšna, koliko ljudi bi mogla imeti. Kubatura, to tudi zraka in vsega. Prezračevanje imamo urejeno, okna imamo, pa še vedno smo bili zaprti. Ker v bazenu pa zdaj tisti, ki se kopajo, rabijo no, 2 kubika ali koliko 5 kubikov zase, pa vsi v isti vodici in odplavajo. To, ko so strašili, veš, ko so bomo zaprali tis 15. vikend, 15. 16. Kaj so pa naredili s tem, ko so začeli groziti? 2 uri si so stali ljudje v koloni, v gužvi, v trgovini pred blagajno. Kaj pa takrat prenosi? Pa... Tis ni važno. Ne, ne. Najbolj je važno, da pri nas v, ne vem, na kolesu pluvamo en po drugom ali kakorkoli, mislim. To so te predstave, ne, ki jih imajo takole. Zato sem jih pa povabila, da ne, na koncu sem že dubila, ne nehamo težiti, ker smo bili toliko agresivni tam. Na... ja, se prav, se treba biti. Ne. Ne, če bi naša država razumela, koliko je v bistvu rekreacija super fajn, pa dobiš res feeling, da jo načrtno ignorira, ne. Bi dejansko spodbujala rekreacijo. Zdaj v bistvu mi smo med karanteno, med to epidemijo ugotovili, da naša panoga sploh nikamor ne paše. Dejansko, ko smo se pogajali, pogovarjali, nismo sploh vedeli, kje smo, pod kaj pašemo, pod katero dejavnost bi nas uvrstili. Zakaj misliš zdaj temu tako, če se še malo dotaknemo še tega? Najbrž smo malo tudi sami krivi, zato ker smo res sami v svojih balončkih, mehurčkih, vsak svoj fitness pelje naprej, niti se nekaj nismo združvali, nekaj nismo vsak se... Zase, vsak zase, tako da mogoče je po eni strani tudi dobro za nas, da nam nekdo dal klofuto, da ne mislimo, koliko smo pomembni, ker očitno pač nismo. Realno nismo. Glej, pokazali je, vse da nismo, ne, kaj ćemo zdaj si. Kar nekaj, ne. Ja, in da se moramo mi pač na drug način organizirati, mogoče tudi nek standarde sprejeti za to industrijo. So že, veš, v Nemčiji so jih naredili, tudi naš inštitut za standardizacijo jih je sprejel, tako da če bo šel kdo na njihov portal, jih lahko kup. Tako da standardi za fitness centre so že določeni. To mislim za objekte, okay, kako more kakšna kvadratura, koliko je garderob, ozvočenje, svetlitev, prezračevanje, vse to. Drugo je pa pač standard, kaj v bistvu fitness center je, definicija, kaj je fitness, kaj je rehabilitacija, kaj je regeneracija, kaj je rekreacija, vse take stvari. In potem bi mogli to v javnost spraviti, ne? Tako, ko smo uspeli v javnost spraviti, da smo še vedno zaprti, da smo vse svoje vzvode, vse novinarje, ki smo jih poznali, vse svoje člane, vse veze vklopili za to, da smo zagnali mal vik in krik, bomo najbrž mogli to počas delati naprej in ne spet iti v svoje mahurčke nazaj, ampak s skupnimi močmi spraviti pač industrijo na višji nivo. Definitivno. Mislim, da sem prebral, ne, mi se sicer naša država zelo pogosto primerja s kakšnimi skandinavskimi državami, ampak ne v tem smislu, da bi v resnici sprejela kakšne ukrepe, ki jih ima kakšna Švedska. Zdaj sem ravno sem bral, no, tudi recimo tam imajo sistem osebni trener na recept oziroma PAP aktivnost na recept, ne, physical activity on prescription. Se pravi, Švedska je, pa mislim, da so tudi druge skandinavske države, nizozemska, danska, jasno so prepoznali pomen rekreacije in želijo velik preventive upelati med ljudi noter, ne, ker se zavedajo, se pravi, javna blagajna lahko dost, zdravstvena blagajna manj trpi, se pravi za kurativo. Zakaj ne bi bili ljudje dost bolj zdravi? Mislim, meni se zdi to edina logična pot, kaj ti misliš. Zato se moraš vedno vprašati, kaj je interes države, ker to ti ne moreš, tudi jaz ne moram. Lahko jaz pač razložim nekomu na ministrstvu za zdravje, kaj to pomeni, ne? Ampak če on te ideje ne sprejme, je zaključena zgodba. Dejansko pa mi vsi vemo, kaj pomeni zdrav človek, tudi preventiva, na dolgi rok preventiva, pa tudi potem najbrž po poškodbah, boleznih, skrajšan pač čas regeneracija, rehabilitacije za posameznika. Najbrž tudi zdravniki ne bi bili naši člani, če ne bi prepoznali, ali pa fizioterapevti ne bi koristili fitnessa, če ne bi bilo to koristno. Tako da jaz srčno upam, da bo mogoče nekdo prišel tja na vrh, ki bo prepoznal, da je pač fitness lahko nek, bom rekla, povezovalni faktor med posameznikom pa med zdravstveno ustanovo in da je koristno, da se te storitve
dajo mogoče, ja povežajo, da se, povežajo, seveda, da se. Tudi recimo zavarovalnice, se veš, mislim, meni ni logično, da ljudje iste premije plačujejo, čeprav skrbijo za zdravje, ali pa nekdo, ki mogoče ne skrbi zase, ne, tako da, če se že gremo, mislim, jaz razumem, da je socialna država in da to je njihova razlaga, ampak zakaj bi nekdo, ki celo življenje živi na robu, imel iste pač benifikacije kot nekdo, ki mogoče skrbi za to, da ne bo breme sploh države. Sploh prišel v zdravstveni dom, v bolnico na... Ja, zgodijo nesreče, se zgodi kakšna stvar, kar rabi človek neko operacijo, je jasno, ne? No vem, recimo slepič ali pa no vem, žolčni kamni, karkol, ne? To zmeri lahko pride do tega, ampak na splošno te klasične bolezni, ki so hipertenzija, hiperlipidemija, sladkorne bolezni, sladkorna bolezen je, mislim, blazno v porastu, ali je, mislim, da čaki po eni statistiki celo vsak ta drug ali ta tret, mislim, da ima praktično ali že sladkorno bolezen ali je bo pa, mislim, zagotovo dobil, ne? Se pravi, tega je toliko nenormalno veliko in to vse izčrpava javno zdravstveno blagajno, ne? Se pravi, človek pa v resničnosti ni naredil za to, da do tega ne bi prišlo, niti z prehrano, niti z nasplošnim življenjskim slogom, tudi v bistvu itak sedimo tudi precej in preveč, ne, ampak ok, tak je sistem, zavedati se je treba tega verjetno in nekaj narediti okoli tega, ne. Ja, no, vse to je tudi naša naloga, da ljudi pač učimo, trenerji, vsi, ki pač se ukvarjamo z fitnessom, z rekreacijo, kakorkoli, ali pa da imaš stik z ljudmi, da jih pač učiš, kaj ne naredijo, kako ne. To je dolgotrajen proces, tako da jaz, ki sem poslušala, ja, zdaj bolj pa ljudje, gremo nova normala, bo kakšna nova normala, če je bila vse pod prisilo. Motivacija mora biti notranja, da jo ljudje sprejmejo, da spremenijo nekaj. To, da ti en reče, zdaj si pa zaprt, zdaj pa migi, to še ne pomeni, da bojo ljudje to sprejeli. In en fenomen, ki se je zgodil, se veš, ko smo odprli fitness, smo vsi mislili, da bo tako kot v tujini, da bojo koloni stali, ne. Pri nas se pa nič to zgodil. Pa ne zato, ker bi ljudi bilo strah, ampak jaz sem gotovila, saj pri meni, pri mojih članih, da so se polenili, da jih je težko nazaj dobiti. Exactly. Da so ven padali z ritma, da so padali z neke rutine, to, kar jih neke navade življenjske, ki jih ti vzgajaš, ne vem, ali pa probaš priučiti jim nek zdrav način življenja 2 leti, potem te pa oni zaprejo za 2 meseca pa pol, pa si podaril, tako da... Delaš leto za letom te, ampak vse je, ne, ljudje, ne, vsak ima svoje pluse, minuse, šibke točke in tako, da si dovolj dolgo časa doma, ti pač enostavno udobno rata in... Cona udobja je zelo navarna, ne, in jaz, če bi pač ljudje bili disciplinirani in ne bi tega potrebovali, bi bila midva brez biznisa, ker potem fitness centri sploh ne bi obstajali, ne, ljudje bi pač se gibali zato, ko bi razumeli, da je to potrebno, tako pa ljudje rabijo iti to doma, rabijo celo plačati, zato rabijo imeti uro, rabijo imeti časih celo trenerja, da jih tam sprejme, zato, da bojo pač nek del svojega življenja namenili rekreaciji in če to slabo bo za državo, pol, glej, bom ostala v tem svojemu mahurčku pa poskrbela za tiste moje člane, ki verjamejo, da jim to pomaga k boljšemu življenju, ampak dolgoročno pa so sigurno posledice s takim načinom življenja, ki ga imajo, ker to, da je 50% Slovencev predebelih, je taka številka, da sem se skoraj zgrozila in... Pa ta številka je bila par let nazaj, mislim, še ne dolg nazaj, sem tako pri kakšnih Američanih, pa drugi tako recimo bral, ne, te številke, ampak zdaj so, to je že naša realnost, to je zdaj že pri to, nas, to, ne. To, kar so vsi, ja, pa Američani, pa jaz veliko delam z Američani, mi smo kar pridni, pa jim kar lepo sledimo. Ne. Ja, smo kar hiter za njimi. Po količini hitri hrani. Bom rekla, izogibanju odgovornosti do lastnega telesa, ker tukaj gre to zavedanje samega sebe in da moraš ti nekaj, da ne bo tvoj zdravnik naredil zate, da ne bo država naredila zate, ampak da če ti sam zase naš poskrbel na temu svetu, pa za tvoje zdravje ne bo nič naredil. Mislim, da imajo Švicari zelo dober zdravstveni sistem, kjer vedno en delček plačaš. Ne glede na to, ali je nujna stvar, ali ne nujna stvar, ali si se rekreiral, ali se nisi rekreiral, ali si sam kriv, ali ne, ali je 4%, en delček, zmeri sam kriješ. Se pravi, glih tok en mal, zdaj, glede na poseg, glede na zneske, ki pridajo, ampak, ne, vsaj en mal, nekaj zmeri še zraven, ok, imajo, en del je
javno zdravstvo, tako imamo mi, en del oni neki krijo, ne vem točno, kako imajo, nekako na tri dele ali štiri dele je razdeljen, razstavljen na razen, ne vem, iz kjerih virov pol to vse vlečejo, ampak en delček je pa vedno na pacijentu, se pravi, odgovornost je na njega. Točno to. Tako da pri nas, ko se ljudje, zdam, da le bom riskirala, da me kdo napade pol, ko se tle bom prpelam, ljudje v Sloveniji zelo kritizirajo zdravstveni sistem. Ja. Jaz mislim, da je zelo dober sistem, ker enostavno je odgovornost izvzeta posameznik. Pač, se veš, če bi ti mogel plačati zato, ker te čebela pič pa greš na urgenco, dvomam, če bi pač pa se še pelo šel. Nekam, tako da so storitve dost ugodno, dost dostopne in najbolj ljudje to izkoriščajo. Jaz sem res vmes med kapitalizmom, čistim kapitalizmom, to so Američani, pa med Slovenijo, ki ne vem, kaj še točen smo. Ne? Radi bi najbrž imeli kapitalizem, kar se vrednot tiče, ali ne vrednot, dobrin. Dobrin tiče, kar se odgovornosti tiče, ga pa ne bi prevzeli. Tako da je pa težko imeti eno stvar. To smo stvar. Vsi mi, to je vse naše. Dajte vi poskrbeti za mene, ampak jaz bi bil pa najbolj. Jaz nisem nič, to je tam. Imel bi novega iPhone, ampak ne bi delil. Nekaj tazga, jaz to razumem. Tako da, če bi razumeli, kaj pomeni res kapitalizem, ki boš plačil za zobarja vsakič 100-200 dolarjev, tako da se mi zdi, da bi ljudje mogoče malenkost začeli drugače razmišljati. Ja, pa zdaj, ne, ker se takole pogovarjamo, ne, da bi v bistvu zagovarjali ameriški sistem, ker je jasno, ne, ampak saj ta del odgovornost, ne, se pravi, kdaj, kako, ok, sej, nekateri nimajo pol dostopa do tega zdravstva, tudi umirajo ljudje zaradi tega, ker enostavno nimajo, je jasno, in to ni prav, ni v redu, ampak vse jaz mislim, da ga nimajo zato, ker niso zgodaj začeli skrbeti zase, pa ker, se veš, ko si enkrat 22, 23, 24 let star, si zdrav, takrat ne razmišljaš, kaj se ti zna zgoditi. Se pravi, moraš dajati na stran. Si tudi, jaz delam veliko imam mladih, pa jih tudi, zakaj ne moraš 30 evrov na mesec za tvojo pokojnino? Ker ni treba, dokler ni nujno. Ja, kaj pa ko bo? A veš, pa izgovor, ah, se bo država, se bomo že takrat. Kaj boš, ne? In Amerika pač ima sistem, da če si discipliniran, boš v redu živel, če nisi discipliniran, pa pač ne boš. Si sam kriv. Ne? Ja. Tako zelo je prenesena ta res čista odgovornost na vsakega posameznika. Kolik si boš postavil, poslal, tako bo. Ne? Ja. In po drugi strani imajo oni ful te strahove. Ne? Če bi pa to država krila, to je pa socializem, kapitalizem tega, to pa nočemo, to pa se ne gremo, mi smo kapitalisti. Pa dobro, bi bilo najbrž še en res dober primer v Evropi ali pa na svetu vzeti pa ga kopirati. Se nismo zdaj, copy-paste narediš, no? Najdeš nekaj, ki funkcionira, pa narediš copy-paste, taj treba se svoje zmišljivati. Tudi za Američani, tudi za nas, tako da ne vem, ali bo midva uspela kaj spremeniti ali ne, lahko pač s pogovorom, lahko pač, če kakšnega mladega imaš opcijo, da mu mogoče malenko spremeniš razmišljanje za naprej, zato da njemu olajšaš življenje, čistko, ker se mi zdi, da jaz sem 75-letnik, tako da sem čez par tranzicij šla, da imamo še vse en, manj krajše čez življenja, kot nekdo, ki je 22 let star in da naj se hiter učijo na naših napakah, da jih oni nove ponavljali. Ko se že glih dotakneva tele tematike mogoče, se ti zdi, da je sistem pri nas tako zasnovan v redu, tudi recimo od vrtca dalje, osnovna šola, srednja šola, da ljudi dejansko spodbuja k temu, ali se veš, da ne. Se veš, da ne, da izobraževalni sistem v Sloveniji je pač ne. Poglede, vidike, zato zato sem rekla, da mi je super, ker sem vmes, ne. Ker se delam z Američani, pa ker delam pač, pokrivam Balkan s spinning programom in potem vidiš oba svetova, ne, in vidiš, da v Ameriki pač ljudi pripravljajo na življenje, pri nas jih pa pripravljajo na ne vem kaj, ne, na informacije. Ja. Ki jih konzumiraš. Tako da srčno si želim, da bi pač te prehodi bili bolj usmerjeni v praktičen del tudi, ne samo neko nujno, pač filanje z informacijami, ki bojo ali pa ne bojo uporabne. Tako da industrijo, kjer sva midva, se sam veš, kaj je težava. Ne? Pač kadar je tudi eden od faktorjev, s kjer imamo vsi problem. Dobiš ga učiš, pa ti mogoče pobegne ali pa ne gre, pobegne. Ja, in zaradi tega je tudi storitev drugačna, kot mogoče v Ameriki ali pa kjer druge v tujini. Veliko se je teh nekih komercialnih zadev tako, ne, nekih teh tečajev na hiter ad hoc tako naredil, ne, sam to, da imaš nek papirček, da lahko delaš noter.
In pa, ja, kvaliteta je pa tudi pol vse sorte. Nekdo, ki je z dušo, telesom, srcem, denarjem iz vsem skupaj noter v tem, ali pa nekdo, ki bi to tako mim grede malo čez vikend. Ni mim grede, gledaj, če hočeš to delati, ni mim grede. Točno to, ne obstaja mim grede. Ne, ni mim grede. Ali pa nič, ne. Sem, gledaj, lahko, jaz sem tudi predavatelj, pa znam motivirati, ampak če ti vložiš v nek dvodnevni seminar 300 evrov, pa kaj pričakuješ, da boš Ferrarija vozil pol čez tri mesece? Ne boš, ne? Pa jaz verjamem v zakone narave, več, ko daš, več dobiš, ne? In verjamem tudi, da tukaj treba neke izkušnje imeti, če hočeš pač več dobiti, tudi finančno več dobiti in so neke stvari, ki mogoče je s to standardizacijo bilo fino urediti, tako da bi tudi za voljo naših uporabnikov strank bilo lažje določiti, kam iti, kam ne, komu plačati, kaj ne plačati, koliko je neka storitev vredna. Zdaj, ali se bo to dalo ali ne, ne vem. Velik dela je. Tako da najbrž v tem mahurčku, ki smo lahko poskrbiš kot lastnik za svoj center, koga boš, na kakšen način boš delil, kakšne znanje boš zahteval, ne. Je pa dejstvo, da se jih hiter navduš mlade, ampak potem je pa pač za tem navdušenjem treba še ustrajati, ne. To je pa pri vsakmu biznisu treba ustrajati. Itak, leta za letom, ne. In fitness industrija ni od 8 do 4, ne. Tako da vsakmu rečem, gledaj, če hočeš imeti, pa tudi tako za trenerje. Ja, če hočeš pač v tej industriji delati, se zavedaj, da boš delal takrat, ko so drugi prosti, ok. To pomeni obrn delovnik. To pomeni, da če želiš biti oseben trener ali pa inštruktor, ali pa voditelj, karkoli, verjetno boš delal zjutraj, zvečer, vikende pa praznike več kot ostali. Tako da tisti, ki to ne razumajo, jim že prej dam na svet, da ok, super, bil si na tečaju, nekaj si se naučil, ampak ne začenjaj tega biznisa, če tega ne želiš sprejeti. Se to, veliko je vzadju, ne vsega. Veš kaj, ena teme se bom še dotaknil, ki je še mogoče še malo bolj pikantna. Ne? Jasno je, da recimo rekreacija in preventiva bi zelo pomagala, ne, na splošno ljudem, da so bolj fit pa dobre volje, oziroma, če rečem, prišparali bi se v resnici milijone v zdravstveni blagajni in iz tega jaz lahko sklepam, da se po moje fitness industrija bori z farmacijo, ne, ker recimo, da je dosti boljši biznis, če so ljudje bolani, kakor pa zdravja. Ja, glej, jaz imam to že kar teorijo zadnjih par let, da sta dve industrije na svetu zelo močne in se mi konstantno borimo z njimi. To je prehrambena industrija pa farmacija. Prehrambeno sem izpustil, ja, imaš prav. Da sta te dve industrije, s kateri se mi borimo. Prvič zato, ker mi ljudje pač delamo zdrave, nasmejane, pozitivne, ozaveščamo jih in v bistvu se od teh dveh industrij dotikamo. Ne. Jaz jih pač moje ljudi učim, da ne kuhajo, da ne hodijo kupati, da ne kupujejo sprocesirane hrane, pa ne se čas vzamejo. Tako, ne. Tako. Po drugi strani jih hočeš zdrave narediti, da ne bojo pač posegali po tabletkah, antibiotikih, da tudi če imaš menstrualne krče, da prid bo vam trening naredile, ker bo to pomagalo lajšati, ker bo pretok krvi. Tako da najbolj smo trno peti in je bila ta, bo nekla, fitness industrija v zadnjih 5 letih ena najbolj perspektivnih. Tako da, ali je to teorija zarote ali ne, da se jo tako uničuje, jaz ne vem, ampak se jo. Zadnji podatek, ki sem dobila, je, da bo sigurno 25% biznisov v Ameriki kolapsnal, to fitness centrov. Fitness centrov. Ja, zaradi tega, kar se dogaja. Ne. In če bi bilo vse to tako, se mi zdi, da bi ali vse fitness centre naenkrat odprli ali pa nobenega, tako jih pa tam je še hujiš, ne, ker imajo 50 držav, 50 guvernerjev in odpirajo tako, ker se vsakmu po svoje zdi, pa kako uporablja. Čeprav država, kot država, administracija je dala fitnesa v prvo fazo odpiranja. Ne, zdaj pa, potem pa guvernerji po svoje odpirajo. Kaj da bi pri nas župani vsake mesto določil. Ja, glej, kaj pa viš, ne smemo preveč o tem se pogovarjati, da jim ne kapne kaj tazga. Dajmo to pol zbrisati. Vse veš, da so se v Prekmurju zadnjič, vrtec pa fitnes zaprli. Ja. Te dve stvari so zaprli. Ne sledim, ne gledam sploh kot televizija. Mislim, jaz pa zato, ko vsakeč, ko se kaj zgodi, je fitness omenjen. Je fitness kriv, ne? A se veš. Ja. In me jezi, ker zakaj glih? Mislim, dej, v lokalu se pa ne moreš, a v trgovini se pa ne moreš. Pa ali, klubi se lahko, ne vem, ali pa na plaži se pa ne moreš, na Šmarni gori se pa ne moreš, kako se dva sreča, da bi zlučano in kihne, ali pa ne vem, če že ta virus skače z človeka na človeka. Tako, to je zelo pameten virus. Ne? Izjemno.
tudi sicer takole po svetu, ne, tele raziskave. Mislim, da si tudi ti gor na tale naš portal na Facebooku Slovenska fitness inicijativa gor objavila eno raziskavo okoli tega, kakšno je stanje fitness industrije po svetu in pri nas. Pa mislim, da nas tam Slovenija sploh ni bilo na seznamu. Ne, ne, ni nas na nobenmu svetovnem, niti ne na evropskem seznamu. A tudi to na evropskem? Ne. To je, kakšen velik biznis je to, ok. Koliko ljudi iz celotne populacije se dejansko pač ukvarja z fitnessom, tako da pri nas je še ni. Najbrž tudi, ker ni nobene raziskave. Če ti navadnega smrtnika vzoni prašiš, kaj zanga pomeni rekreacija, redna rekreacija. Ne, nekdo ti bo rekel, ja, to grem v stopnice po stopnicah v drugo nadstropje in on smatra to kot rekreacijo. Zdaj, moja definicija rekreacije je, da se nekdo vsaj trikrat na tempo eno uro giba. Ja, in te skupaj 60 minut, ne, da greš po stopnicah v drugo nadstropje. Tako da, ne vem, a obstaja kakšna zadnja raziskava o tem, koliko dejansko v Sloveniji je ljudi, ki se ukvarja z rekreacijo, ne samo s fitnessom, tudi s tekom, s kolesarjenjem, s čemarkoli. Ne. Zato nas tukaj nas ni nas pa tudi zato, ker se mi mednarodno ne povezujemo. Mi nismo člani nobene IRSE, Europe Active, zdaj pač je Marko prišel noter, jaz kot fitness center sem pač članica IRSE, ampak kot organizacija nas pa ni. Tako da ne moramo nikjer sodelovati. Ampak smiselno bi bilo, da smo kot država, kot globalno, kot cel package nekje. Jaz sem se nekaj časa borila s fitness zvezo, mislim, bila sem v fitness zvezi, sem predlagala, da bi se kot fitness zveza včlanili, ampak tedani predsednik pač ni videl nobenih dobrobitov. Čeprav kot član neke take organizacije dobivaš vse raziskave. Vse raziskave. Tako da jaz iz vidika biznisa mislim, da imamo mi še kar veliko prostora za razvoj te industrije. Ja, ker je dost mlada je pri nas, računi. Jaz sem 45, pa sem že skoraj stara za to industrijo, ali pa ena najstarejših, recimo, ko imam svoj fitness center. V tujini je David pač, on je lastnik Good Life-a iz Kanade. Lastnik, glej, štartu iz enemu, ima pa 490 fitness centrov in prvi v fitness. A si predstavljaš med 490 fitness centrov zaprtih? Zaprtih! Ja, in ker, mislim, gospod je res gospod, to niso, mislim, to so ljudje, ki imajo za sabo res, ne sam v biznisu zgodbice, ampak tudi življenjske zgodbice. Ja, ja, on je prvi fitness odprl 79. In je do zdaj pač uspel zgraditi. Pri nas se je relativno pozno začel, ne, tam okoli 90. Ali malo mogoče kakšno leto prej. Ti si dost časa takole noter, kako ti vidiš v bistvu ta razvoj te fitness industrije? Jaz pri nas vidim, da se ta prava fitness industrija šele zdaj začenja. Tako da mogoče za nas, ko smo pač zdaj le dobili klofuto, čas, da se organiziramo, pa naredimo res orang biznis iz tega. Ali pa nek, da ne bomo prepoznavni kot resna dejavnost, ne kot neko društvo, ne kot neko, ne vem kaj smo, neprofitna dejavnost. Nekaj diskoteka, ampak res nekaj, ker je pa res, da pri nas je najbrž tudi narava biznisa drugačna kot v tujini. Ti imaš več fitnessov, Marko jih ima, glej, jaz sem obupala s to idejo, ker že enega težko vladam. Vse je težko, ja, ker praktično moje sicer fitnessi delajo 24 ur sami zase, ampak vse en rabiš človek ali pa več ljudi, da to furaš oziroma vzdržuješ, pucaš, ne vem, da sploh zelo recimo. Ne, pa se veš, če že imamo poštiman, kar se tiče trenerjev, inštruktorjev, nam manjka ta drug del, biznis del, to je marketing, prodaja, management, ta del. Jaz tle sicer veliko delam, ampak vse en je to, no, res je, da sem jaz bolj v manjših krajih, ni to Ljubljana ali pa Maribor ali pa Cele saj, ampak vsaj delam na marketingu ogromno, ker je treba. Ampak moraš ti delati, ni zdaj, da bi imel človeka, ki bi to znal, da bi ti iz fakultete dobil nekoga, ki bi rekel, glej, zdaj bom pa tebi imel za marketing, za moje fitness, ampak ga moraš ti najprej naučiti, čas preživeti. Ja, pa preden to razložim, kaj jaz hočem, pa fajn je v bistvu, da je človek noter, da ima rad fitness, da sam trenira, da sploh zastopi, za kaj se gre. Ja, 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 glej, jaz imam veliko razgovorov, pa dobim ali diplomante, ali študente iz ekonomije. Glej, vse super, ampak če ti te industrije ne poznaš, če ne veš, če ne ločeš, če ne veš, kaj pilates, kaj pa joga, kaj boš ti meni prodajal, če produkta ne poznaš? Težko je, težko je. V tej smeri, tako da jaz delam z eno portugalsko agencijo, ki ima čez 500 fitness centrov kot stranke, tako da res imam srečo, da sem spoznala ljudi, ki so meni osebno pomagali, tako da smo našo prodajno ekipo učili.
po nekem vzorcu, neki matrici, da ne delamo čist klasično, da nimamo klasične recepcije, pa pride pač tja stranka, pa ona diktira, kaj bo kupila, ne, da ji ti prodaš, ne, pa ti svetuješ. Tako da, z tega vidika mislim, da imamo prostor. Pustimo, trenere imamo zelo dobre, recimo tudi fakulteta za šport, pa kineziološki faks, da producira nek pač kadar, ki ga lahko uporabiš, zato da izvajajo to, manjka nam pa ta biznis plat. Veš kaj, jaz najbolj pogrešam v bistvu tako, da smo vsak zase, ne, ker se nekako grizemo en proti drugem v smislu konkurenca, ne, ne boš ti moje stranke imel, ali jaz imam delen po svoje. Konkurenca? Mislim, ne. Jaz pa pravim, kako konkurenca. Jaz imam v svojem džimu v Krškem 7-8 trenerjev, mislim, v bistvu so vsak zase delajo, ne pod mojo firmo, ampak pod svoje, ne vem, karkoli že počnejo. Ja, ja, ja. Mislim, zakaj pa ne, ne? Mislim, in imajo vsi dosti stranko, vsi dosti delajo, vsak zase, v mojem džimu noter in vse super fajn poteka, ne? Zakaj pa ne, ne? Mislim, a veš, te biznis modeli so različni. Tvoj je tak, moj je tak, moja energija je taka, men bom take stranke. Jaz, ker delam tudi veliko z lastniki glede opreme, pa spinning programa, pilates programa, pa teh stvari, moje vprašanje je najprej, če dobim nekoga, ki ni v tej branži, je, koga hočeš imeti in mi reče vse. Glej, vseh ne moreš imeti, ne? Fitness centra za vse ne moreš imeti. Moraš izbrati neko ciljno populacijo, ki jo želiš kot pač lastnik imeti in temu pelja zgodbo ali vizijo ali filozofijo svojega fitnessa. Tako da, glede na to, da se s fitnessom, če se ukvarja 5% ljudi, če, glej, je velik, če, veš, kje imamo mi prostor še. In najbrž bi z ozaveščenjem tem, kaj delamo, da je preventiva, kurativa, vse to potegnil, ker ti nisi fitness odprl za ljudi, ki so že fit. Ti si fitness odprl za to, da boš pomagal ljudem, da bodo fit ratali. In tisti, ki niso, so naš potencial. Tako da za vse nas, lastnike, da bi se bockali ali pa dobri treneri, je prostora več kot dovolj. Točno to. Se ti zdi tudi sicer, takole, ko primerješ recimo, ko si rekla, da se deluješ z Američani ali pa takole malo po svetu, sledimo dost trendom, delamo vse tako, kot kar v tujini ostali ali kaj po svoje ali kaj manjka ali veš kaj, tako, ja, jaz sem dobrih, zadnjih 10 let sem še predavatelj za eno ameriško ekipo, tako da, glej, imam srečo, da lahko, da me oni pošiljajo po svetu, pa da imam pač stik in z Američani in bom rekla tudi z drugimi, ali Evropejci, tudi Abu Dhabi, imam prijatelja Nizozemska, tako da dobiš ne samo površne informacije, ampak prav biznis informacije, insajderske, kako je. Zdaj, tako, mogoče sem jaz, kar se Amerike tiče, malo bolj navdušena, ker njih vzgajajo, da so uslužni, da znajo izpeljati to storitveno dejavnost. In ko stranka je stranka, ne glede na to, ali je to Slovenija, ali je to Amerika, ali je to Beograd, ali kjerkoli stranka pač želi biti poservisirana. Tudi ti želiš biti pač poserviziran, kjerkoli si na svetu. Tako. In to zavedanje, da v bistvu je stranka tista, ki plača, od katere mi živimo. Težko mi je nacijo, narod spreminjati, razumeš, da bo nasmejan, da bo uslužen, ampak to gre vzgoja. To je vzgoja, ki je pa ti... Od majhnih nog. Zato najbrž ti nimaš klasične recepcije, pa zato je tudi jaz nimam. Ker da bo moj fitness odvisen od tega, ali bo nekdo nasmejan ali ne, ali bo receptor na Facebooku ali ne, sem rekla, da se te igrce pa ne grem. Imela sem idejo v nekem, se veš, fitness centru, kjer bo vse tipi topi, še restauracije, pa sem kar hiter videla, da zna biti ta prv stik, ki je najbolj važen stranko, najtežji. Zato, ker biti nek receptor je že tako ni glih najbolj glamurozen job in potem imaš ljudi, ki tega ne cenijo, ali je samo prehoden job, je pa odvisen, ali boš ti imel stranko ali ne, ali bo do trenerja sploh prišla. Tako da v Ameriki imajo pa to, mogoče fitness je tudi malo slabše, ker se dizajna tiče, ker se opreme tiče, ampak je pa storitev na takem visokem nivoju, da, glej. Da imamo še mi kar veliko. Ja. To, da bojo ljudje nasmejani, da ne bojo pregodrnali v fitness, to, da mu moraš ti reči, da nasmej se v fitness, na delovno mesto si prišel, pozitivno energijo prodajamo, pusti tisto svojo tečnobo tam v zuni, ne. A razumeš? In to moraš na dnevni bazi dela, da ni samo umevno. Tako da se mi zdi, da povsod ne samo v fitness industriji v Sloveniji, ampak tudi drugi, tudi ko greš, ne vem,
kozmetični salon, če je vna slučajno slabe volje. A veš, če ti natakar postreže ali je nasmejana ali ne, vse te, kar se storitev tiče, neke to živetja. Oni so vedno tako profesionalni, vedno tako do vseh enaki. Ja, ja, ne glede na to. Ne glede na to, ali jaz pridem, pa vejo, da sem turist, me bo isto poservisirali kot nekdo, ki bo kupil 10-letno karto. Čistko. In tukaj se mi zdi, da tista, veš, da dajo veljavo vsakmu zato, ko prodaja tiska, v kar verjameš. Pa še, če po drugi strani vprašam, če bi se to pri nas zgodil, da smo zdaj recimo kar čez noč vsi tako zelo prijazni, mislim, jaz itak moja filozofija je taka, da itak razumem te stvari in vse, kar sem do zdaj recimo sam delal ali pa za strankam sam delal ena na ena, ko sem gradil tele svoje lokacije, fitnese, itak, imam jaz osebno imam to zavedanje in sem z vsakim na ta način delal. Vsi so isti, z vsem enako, profesionalno, nobenih razlik, ni zdaj en boljši kot drug, nekdo je zakupil res za pol leta, nekdo sam enkratni, zmeri isto, ampak če bi pa, ne, če zdaj tako mogoče malo posplošim, da bi tudi ostali, vsi, ki niso lastniki fitnessov, ki ne delajo to za sebe, za svoj brand, za svoj imidž, za svoj fitness, lokacijo ali kakorkoli, da so odkrat tako čez iz danes na jutro recimo tako zelo prijazni, zelo taki, a bi tudi mi kot ljudje pol to sprejeli to dobro, ali smo vsaj Slovenci, se pravi, ok, zdaj pa malo čudno, zdaj pa, kva se ti meni zdaj skoraj smeš, pa si prijazen, to je zihar nekaj, jaz mislim, si da malo ne. Hinavski. Pa si sam vidiš, kaj te bolj paše. Se veš, se tudi v Ameriki jaz vem, da ko bom šla v trgovino ali pa ko bom šla v lokal, da je to zato kon, ampak je še vedno se dobro počutiš, če je nekdo prijazen. Se strenjam. Mislim, gled, v Starbucks greš in ti na kozarček napiše ime. Ime, kaj tako. Misliš, zakaj napiše ime? Zato, da potem, ko ti ga da, ti reče, izvolite polona kava, tako, lona tako. Ali kamber, meni si tak zvez zmotijo. Počutaš se drgač, pa veš, da je fora, da je prodajna fora to, ampak ti ampak je... Ja, je. Tako da jaz mislim, da kot stranke nismo bistveno drgačni kot Američani ali pa kot kanačani. Manjka nam pa reda. To. Pa red, kaj pa jaz in ta strast, da veš, a veš, da sem, uživaš. Ja, strast, če uživaš v njemu, kaj zdaj problem biti nasmejan, če uživaš v delu, ki ga upravljaš? A moraš zdaj nargati tam, zato, ko si, jaz sem danes 4.30 ustala, 4.30. Veš, kaj pa okoli govorijo, ne, ja, ko tebi je pa lušen tle, sediš v fitnessu, pa nič ne delaš. Ja, se vem, je. Ja, mi je, se sem si to zbrala, kaj pa, daj si, a veš, vsak si lahko izbere v življenju. Kapitalizem je tudi to, da prinesel pa demokracija, da lahko izbereš, kaj boš delil, ne? Da ne rabiš, sej sem profesor športne vzgoje po izobrazbi. Lahko bi bila v šoli, najbrž bi mi bilo včasih lažje, zdaj, ali pa težje, ne? Imela bi nek zajamčen, nek dohodek, reden, ne? Tam bi bila v telovadenci, ampak se tam nisem videla in sem izbrala mogoče za nekoga težjo pot, zame pa sigurno lažje, zato ker pač delam to, kar želim. Tudi, če imaš daj manj, ok? Manj še ne pomeni, da boš slab živo, ok? Tako da ni vse z nekim materialom povezami. Drugačno kontrolo imaš nad svojim lifeom in vse skupaj. Pač, a ni fajn delati. Točno to. Tudi, če se ne odklopaš. Pač se ne odklopaš, se itak delaš to, ko si v živo in ko bojo ljudi, pač v te industrije dela ljudje zato, ker hočejo, ne zato, ker je mogoče najbolj plačana študentska ura. Jaz rečem, da je biti trener ali pa voditelj najboljša plačana študentska ura, kar dejansko je. Bomo tudi mi imeli najbrž posledično bolj zadovoljne stranke, ne, in te sistemi, ki so, ti ne moreš 3 centrov kontrolirati, ne, ti lahko probaš postaviti, ampak je pa, kako bo noter storitev, pa ni samo od tebe odvisna. Ni samo od mene odvisna, ja, in tle je še kar dosti delo. Ja, tukaj jaz vidim največjo razliko. To sem jaz recimo pri Američanih opazil, oni, ko zaposlujejo, ali pa recimo imajo že zelo dobro, vsaka služba, vsak job, vsaka firma, storitev, vse imajo tako zdefinirano, ne? Recimo, kako se moraš obnašati, kjere stavke uporabljaš, mislim, glej, moraš razumeti, da jaz recimo kot predavatelj za Američane, jaz imam tam okoli 25 strani dolgo pogodbo. Noter je vse definiran. Vse. Okay. Kaj moram imeti oblečen? Okay. Kaj lahko počnem? Koliko dobim za kosilo? Koliko so prevozni stroški? Koliko je ura plačane? Vse.
Ne, in ni nobenih odstopanj, ti si ta, ti si tist, ti si tist. Pri nas, če se pač datumov ne držiš, te ne sprejmejo. Če razpišejo konferenco, do takrat morate svoje prijave poslati, če pol ure kasneje, glej, sorry, si padel van. A veš, kako bi bilo pri nas to, ne? Dej, ja, joj, pa nisem mogel, pa se veš, pa dej me noti, in če tega ni. Ja, ne. In ko si enkrat v takem redu, men pač... In vse te malenkosti pa to v bistvu razvodenijo, vse razpad sistema, ne, sej, vse bo šlo. Ne? Ja, sej, ja, sej, pa bo proba naslednjič, pa drug proba, pa tret proba, pa četrt proba. Tako. Jaz smo tudi napisana linejo o telesni teži, razumeš, in kot predavatelj. Pa sej logično, a ni logično? Ja, sej, sigurno, da ne moreš zdaj iti na 120 kil. Pa tam na kolesu razlagati o zdravem načinu življenja, ker kredibilnost je kredibilnost, ne, in to, da to, kar govoriš, to, kar učiš, to moraš tudi predstavljati. Zato pravim, da je mi zelo težko sprejemati informacije od ljudi, ki diktirajo, kaj bom jaz delala v življenju, pa s čim, ki ne zgledajo tako, ki bi si jaz mogoče predstavljala, pa jim zaupala. Ne? In so vse te informacije malo zvodenele. In za stranke čist isto, glej. Čist isto. Ker sem jaz tudi osebni trener in točno vem, kdaj ljudje rabijo pač videti, da so ljudje fit, da znajo, pa da jih bo pripeljal do tega nekega pač zdravega izgleda. Tako, nekaj, se viš. Izgled si, enostavno, kakor kol obrneš. Ne? Ja, in to so neke izkušnje, ne? Veš, ki mogoče kdaj, jaz imam mlade trenerje tudi, pa delam z njimi, pa ne razumejo še, pa in reči, pa dejte, malo morate zaupati, ne? Malo morate zaupati, da ljudje vas bojo blokirali, če boste predstavljali to, kar oni želijo biti. Tako, in da ne mora biti fake, ne? Ne, energije se ne da. Tega. Na listu nekaj predstavljen na Facebooku, nekaj objavljen, ampak v resnici pa ni temo čisto. Se veš, to prije do tog daleč, da ko te ljudje tu v trgovini srečajo, bojo tudi pogledali, kam imaš ti v košarci, okay? Bojo. In je brez veze, da si zatiskamo oči, da tako ni. Nismo glih neke hude javne osebnosti, ampak vse en delaš za neko populacijo in predavaš v nečemu in gledaj, jaz se tudi ne moram zdaj napiti, pa tam pijana ležati sred Ljubljane, pa zagovarjati, da to ni zdravo. To. Sorry, ne moram in tudi tega ne počnem. Ne? Bom zagovarjala neko ravnovesje v življenju in imam 10 strank, ki jih imam že 2 leti skozi, glej. Sploh ne grejo stran. Pa jim ni najbolj prioriteta, da so izklesani. Ampak, da jim pač daš to, kar oni pridejo. Ali je to trening, ali je to nasmeh, ali je to... Da se pogovorijo, pa da skozi malo popraviš nazaj na svojo pot, ali kakorkoli, da predebatiraš, da jih tudi potolažiš, ko zaidejo s potijo. Okay? Tako da ta občutek za ljudi, empatija, strast... To dela po moje nekoga zelo dobrega za to industrijo, v kateri mi delamo. To smo tudi že prejšnjič v prejšnjem telem fitness talk showu z Lano ugotovila, ne z Lano, z Leo Klep smo ugotovila, empatija. Zelo pomembna. Mislim, glej, če jaz ne bom moje stranke razumela, da ima 2 otroka in da je po službi in da pač do nas tega ne more narediti, ampak da bova pa nekaj drugega naredila. In tukaj gre čist za to, da čutiš ljudi pa izkušnje, razumeš. Ne. In to širino pa najbrž lahko z leti dobiš za znanjem, z izobraževanjem. Seš, več, ko se učiš, manj znaš. Ne? Jaz imam vsakič, ko grem na kakšen nov seminar, občutek, da nič ne znam. Ne? Pa da nismo sam treneri to, da bomo lepa telesa delali, ampak da tudi glave spreminjamo, mentaliteto. Celostni coaching, ne? Ja. Tako da jaz sem šla na rest, kdaj 2 leti nazaj tale NLP, neurolingvistično programiranje. To mene tudi sicer zanima, da bi... Ful fajn je. Najprej sem šla zaradi sebe delati. Zaradi sebe, predvsem. Vse nimam niti želje, da bi kogarkoli druga... Mislim, se ni tako, da bi jaz... NLP-ero. Kakšne stvari jih uporabljaš, zato, ker je... Če boš šel, boš videl... To pač spreminjanje nekih vzorcev, ki jih vsi imamo in v bistvu skrajšaš proces komunikacije ali pa razbijaš te vzorce. To, kar Slovenci radi delamo, negativizem, stokanje, se veš, upisovanje, predpostavke, taj tak, ta, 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 tako da zaključiš kakšne take debate hitrejš. Jaz sem šla predvsem zaradi vodenja ljudi, a veš, ko se včasih zapleteš v pogovore, trajajo po 2 uri, v bistvu rabiš 10 minut, da kakšno stvar rešiš. Vse to? Ja, tako da so urodja, ki pomagajo trenerjem, tako da sigurno smo ne sam trenerji, ampak da si še malo psiholog včasih, parijatu, zaupnik. Ne? Veliko več vsega. Ja. Cool. Za konec se bomo midva še dotaknila spinninga. Ti si mojstrica, kako se reče temu, mojstrica spinning.
spinninga, ja, trenerka. Kaj, kakšna vadba je to, kakšna rekreacija je to? Čistko, jaz sem spinning v bistvu spoznala malo po naključju, malo zato, ker sem za sebe, kot veš, kaj končaš z nekim, jaz sem bila atletinja, tam si navajen skozi napredvati in sem iskala nek obliko vadbe za sebe, da lahko napreduješ. In sem imela takrat en srečo, da sem gospoda iz Italije spoznala in me je povabil pač v Italijo in sem tam spoznala. V bistvu je to kolesarjanje, ja, je čist tehnike pa položaji so iz cestnega kolesa, je pa pač cilj bil, da se združi tako trening kot psihologija. Tako da. Če ni dober coach, bo ljudi težko držo motivirane 10 let na kolesu, ne, zato ker nimamo nekih orodij, ja, veš, to ni aerobika, ko imaš koreografijo, pa ljudi pač učiš, ampak imaš, glej, ravnina, pa usponi. Pa sam gas. Zdaj moraš pa ti ljudi znati zmotivirati, zato da bojo oni ustrajali, zmotivirati, da nekdo 60 minut sede voz. Velikih misli, da je to san za kolesarje, pa triatlonce, v bistvu je za vse, ne? Za vse, ne. Zato, ker veliko ljudi ne mara več nekih zakompliciranih, koordinacijsko zakompliciranih vaj, ne mara aerobik, ima težave s koleni, s kolki, z hrbtenico, to lahko vse prilagodiš. Za ljudi se mi zdi, da bo čedalje bolj popularen, zato, ker je čedalje več ljudi težkih in ko na kolesu sediš, pač gravitacija ne vpliva tako, da... Tako, pritiski na kolena. In mislim, ja, tako da jaz v bistvu se spinningom kot 25 let že ukvarjam. Ja. Čist skoraj od začetka. Sem pa pač dobila tudi priložnost, da spinning kot zastopnik vzamem. Glej, jaz sem imela željo to razviti, so rekla, da je prid v Miami na sestank. Tipična slovenska je bila kao šla, kao pa če te narata, se veš, zakaj bi, saj kaj gled, saj v Miami jo bom bila. In sem šla pač v Miami in sem takrat potem podpisala pogodbo, tako da smo ta program sem prpalali, ker gre pa za to, da imaš nek sistem dela, kot recepta, veš, kako urnik prpraviti, kako trening prpraviti, kakšno glasbo zbrati, kakšna je tehnika pedaliranja, tako. Kakšen je položaj na kolesu, glih zato, da ima ura ali pa trening nek začetek pa nek konec. In, pa pol tudi progresivnost, ne, da je zastavljena. Ciklizacijo delamo, zdaj so šli še en korak naprej, so na kolese dali power metre, v kolesarstvu so power metri zelo popularni zadnja leta, tudi naši rekreativci gre, jih uporabljajo, probleme pa spet znanje, ne, ker tep tista power meter pa številka. Čist nič ne pomaga, če ne veš, kaj pomeni. Ne, tako da smo na pač spinner kolesa dali power metre in po moji osebni izkušnji to edin rekvizit, ki točno lahko zračunaš, koliko bo poraba. Ker vat je vata, veš. Ja, 100 vatov pomeni 360 kalorij. Se pravi, jaz lahko za vsakega posameznika zračunam, kje je štartna točka, koliko mora trenirati, da bo tok porabil, pa kam hočemo iti. Točno to. In je v bistvu z lahkoto, je pa treba delati, ne? Je pa treba, ja. Zdaj pa... Enkrat sem videl tole vadbo, mislim, oziroma tako bom rekel, jaz sem se, prvič sem videl to vadbo na dopustu v Turčiji, v enem hotelu, ena punca tam imela v Zuni, 15 biciklov, ma to so vsi gledali, to je bila taka energija, to je bilo nenormalno. Še tisti, ki tudi se vidi, da slučajno niso nikoli v lajfu premaknili nič, migali nič, telovadili nič, so šli, so se upogumili, zato ker je bila ona, ta vaditeljca, tok... To je pri vseh skupinskih vadbah, glej, ne glede na to, ali je spinning, ali je, če nimaš dobrega trenerja, glej, ti nič ne pomaga. Pa res, medla, ja. Ne? Je pa res, da mogoče je spinning tok razlika, da, veš, če imaš aerobiko ali pa kjero drugo ljudje ponavljajo za trenerjem, tukaj si pa ti sam na kolesu. Je res moja motivacija kot trenerja, je res moja glasba, moje besede, ampak on lahko dela to, kakor on rab v tistem momentu. Se pravi, ne določam jaz, kaj more. Mi sicer, ki imamo to, ki si me preprašal, kaj ja, sledimo mi trendom ali ne, tehnologija je ena stvar, ki mogoče mi malo zamujamo Slovenci, razumeš? Ni leaderboardov, ni nekih Wi-Fi povezav s pulzmetri, take stvari, ki so motivacijsko vplivajo na vadeče, da bojo ustrajali. Take interaktivne zadeve, ne? Ja, da se ja. Kaže vse ono. Ja, pa recimo power metri so tudi ena stvar, ki je mogoče korak naprej. Izključno, jaz sem šla zato, ker hočem, da ljudje iskreno trenirajo, ker smo kar hiter lažemo sami sebi. Se, veš, greš na stezo, nič nobenih parametrov ne vtipkaš, pa tam vidiš 900 kalorije, 900 sem porabil. Glej, zdaj se sami izračuna, ok? Power metri so pa edin rekvizit, ki točen zračunaš. Koliko dejansko pač... si pa res? Ne?
Ja, ja, ja. Zato, ker se prvi poveže z aplikacijo in vidiš, glej, 50 vatov, 180 kalorij. In pa meni stranka poje, ok, kaj pa zdaj lahko pojem? Pa se rečem, glej, kakšen navaden jogurt bo šel skozi, ker ni šlo zele 1500 kalorij ne, na treningu. Ker tudi te številke, a veš, jaz če nimam nekih merljivih rezultatov, jaz stranki ne moram rezultati. Ja, si se zmatrala, ampak porabila si pa se samo to. Lažje jim razložiš, da je hrana tudi pomemben faktor pri temu, kar oni mogoče želijo doseči. Tako da, ja, delam pa za Američane že 10 let, tako da letos mi je kar odpadal zajeten kup. Tudi konferenca v Miami v konc maja bi jo mogli imeti. Zdaj bi mogla biti na Portugalskem, en vikend prej v Italiji, tako da recimo, da ta let se bomo malo predavatli spočili, pa upam, da bomo potem šli lahko naslednji let normalno naprej. Nedolg nazaj je bil moj gost Gašper Predanič, o katerem smo se, s katerim smo se pogovarjali dost o teku. Ne? Zdaj, jaz recimo tudi pri kolesarju, ko smo se dotakli na spinninga, kolesarjenje, kolesarstvo je taka tudi zelo zadnje čase popularna oblika rekreacije, ampak hkrati, tako ko sem se tudi z Gašperjem pogovarjal tudi pri teku, ne? Vsi zelo v kratkem času zelo velik, ne? All in. Ja, ja, ni ja. Ni tistega normalnega, počasnega uvajanja, ampak itak, v štartu rabi že najboljši bicikl za 3 ure, vso opremo in takoj desetine kilometrov. Ja, gre. V bistvu večina rekreativcev gre na količino, ne na kvaliteto. Jaz sem zagovornik kvalitete. Jaz imam oba, gledaj, jaz tudi imam gorski kolo, sem že na gorskem kolesu 20 let in na cestnem kolesu. Veliko kolesarem, ampak grem raj na spinner, zato, kaj bolj načrtam kolo, jaz si lahko bolj splaniram trening, kot pa, če bi šla mogoče sama ven na kolo za 2-3 ure. In veliko kolesarjev mogoče nima časa tako redno trenirati. Zato je mogoče spinning tako fajn vadba, da ne sem čez zimo, ampak nasplošno. Jaz nisem zagovornik treninga tako, ja, zdaj pa cel teden nič ne delaš, pa se greš pa v soboto ubiti za 6 ur, pa rabiš 5 en teden, da k se prideš, ali pa 14 dni ne, tako in tako naprej. Zame pač redna rekreacija, mogoče 2-3 krat na teden čez zimo ali pa 4 krat na teden, da se ti pripravaš, ne, da neko osnovno vzdržljivost dobiš, pa greš potem lahko na kolo in je vse vzgoja, glej, isto, zato, ker sem mislila, da je to neka aerobika na kolesu, da ni treninga, jaz imam, bom rekla, triatlonske trenerje, ki so, glej, vrtijo orang številke, tudi recimo kolesari, ki vrtijo orang, je pa tako, da mora biti kljub temu, da je to nek kolesarski trening znotraj, trening zabaven, zato, ker imaš, se veš, mešano populacijo, na 1 uro spinninga ti pride triatlons, ti pride kolesar, ti pride prvič ena dama in zdaj mora trener shendlati to skupino, ne, da bo za vse. Average, da pač motivira ljudi, da ustrajajo, tako da najbolj tako, ko me je Gašper rekel, zatekne, letos, ko ni ljubljanskega maratona, jaz tudi tečem, in vidiš, da letos mislim, da ne bo take gužve septembra pa oktobra, ne? Ko ponavati je bilo tako, da do 15. septembra je bil Tivoli prazen, pa en mesec hudih priprav, vsi neke skupince s trenerji trenirati, pa je bil maraton, pa spet gotovo. Glej, mislim, da za en maraton ali pa za karkoli je treba trenirati, je treba se pripravljati. Ali je konstanta, skozi se s tem ukvarjaš, ker ti je pač to všeč, ne pa zaradi treningom lahko podaljšaš življenje ali pa ga skrajšaš. In tudi tukaj ta ozaveščenost ljudi, da količina še ne pomeni, da je zdravo, okay? Zato, ker lahko tudi slabo narediš še. In mi imamo vse kolesari isto, glej, 80 tisoč kilometrov naredil, super, jaz sem pa 500, pa bova isto lahko nekam prilezla gor ali pa dol, ker ni santone in tudi tako, ko tekači rabijo med stabilizatorje razvite, tako kolesarje rabijo med moč pa stabilizatorje, zato pač je fitness neka dodana vrednost, da jih tam pripravljamo, da bo potem na kolesu boljši. Tako. Tako da povsod je isto, ne? Povsod je isto. Ja, zato rabimo pa dobre trenerje, da bojo znali voditi ljudi, da do tega pridejo. Da jih usmerjamo nekako. Ne? Ja. Jaz težko, ker mislim, kar se teh specifik tiče kolo, pa tek nisem glih toliko, sem
ekskluzivno, izključno sam fitness v fitnessu? Ja, ja. Sem pa ful na kolesu, pa tekla sem veliko, še tečem, pa hribi, tako da, kar se športa tiče, gledaj, vsega pomal, ne? Jaz sem zagovornik pač vsega pomal za nekoga, ki ne gre na olimpijske igre, veš, ampak vidim, se pa srečujem z rekreativci, te, ki bi bili Roglič dve radi, veš, par 50-ih, ne, prej nočni delu par 50-ih bi bil pa Roglič dve radi. Tam kriza srednjih let je ohvatila 45. Ja, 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 pa vsi bi zdaj triatlon, ampak glej, 20 let nisi delu, a lahko bo čas. In bo čas. Kakšen ga se da vodet, kakšen ga se pa ne da. Zdaj jaz, da ne bo kdo kaj narobe razumel, ne, treba sam v bistvu... počasne. Ne, da je kaj narobe s tem, da ne. Bi, ampak sam počasne. Sam ja, pa nek plan mora biti, ne? Nek tako. Načrt mora biti. Zdaj, če si, to je isto, kot s hujšanjem. Ne? Glej, če si se 20 let radil, pa ne zdaj v dveh mesecih pričakovati, da bo šlo tako. To dol. Greva en plan nares, pa bomo te spravili ti, ampak moramo delati na temu, pa nek smiselne cilje to, si postavljati. In tako, ko je težko rekreativce vode, bom rekla, te zagrizane rekreativce, glej, ne vem, če je... kakšnega vrhunskega športnika tako težko pelati, ko oni točno vejo, kaj pa kdaj, ne. Ja, rekreativc pa prebere eno knjigo, pa misle, da vse zna, pa pa jaz tam kimam, pa ja, seveda, pa prašam po tekmi, kako je bilo, pa je rekel, po goru, sem rekel, ok, zdaj me boš pa poslušal, ali me ne boš, ne. Včasih pač ene 10% je takih, ki jih ne moraš pelati, tako da. Ja, nič, Polona, jaz mislim, da smo zelo obširna bila danes, zelo smo se razgovorila, malo smo šla v pikantne tematike, ki v resnici se mi zdi, da jih je enostavno treba v besedi dati. Jaz mislim, da jih bo treba še več, glede na to, ker se jesen bliža, okay? Tako da zdaj je pač mal mir bil, se veš, dopusti poletje, so nas mal spustili, tako da jaz mislim, da se moramo mi pripraviti na jesen, pa začeti ljudi zdaj ozaveščati, da je zdaj čas, da nekaj naredijo. Tako, tako. Pa ne samo za COVID-19, ampak tudi za navadno gripo. Pa za kar kol, ne? Ja, no. Se pri vseh boleznih pomaga rekreacija na splošno, to vsi vemo. Ne? Kdaj si bil nazadnje ti prekovan na posteljo, zato ker si imel povišeno temperaturo? Ne spomnim se. No, vidiš. Jaz mislim, da zadnjič sem bila pri zdravniku za sprejemce za fakulteto, ker sem mogla iti, pa seveda, k kreditu zameš, se veš, moraš iti na sistematski pregled, da ti zavarovalenca da. Jaz pa odprla eno, ker sem že pozabil, pustma. Takrat pa res, ja. Sem skušal tudi 10 kg hkrati zraven. A vidiš? To ostalo pa pač ne greš, pa si skos v stiku z ljudmi, tako da smo mi najbolj izpostavljeni. Ja. Pa bi mogla je že zdavni. Pa najbolj zdravi. Ja, ja, tako da smo pač živ dokaz, da to deluje. Dokaz, točno to. Polona, hvala ti, ker enako. Si bila moja gostja danes, tako da upam, da se še kmalo kmalkej vidma, pa še kakšno rečemo. No, prav, zmenjeno. Super. Hvala. Čau.